Në qelu, presidentin e zbora za Republikom, doktorjem Laurum Shturmom. Do, svoja sposobnostja, svoja pripravnostja. Smo velikokrat zborovali na slovenskih ulicah in trgih. Mirno in dostojanstveno, vendar odločno in pogumno. Danes potrebujemo enak pristop. Zato hvala, ker ste prišli. Hvala, ker ste danes na kongresnem trgu in hvala, ker vam je vseeno, kaj bo z naše domovine. Da lahko v enakopravnih pogojih dosegamo enake in boljše rezultate. Za vse zamujene priložnosti v tem času pa smo bili krivi sami. Ostanki preteklosti so se razraščali, uspevala sta naša prevara. Ustanovitev slovenskega državnega holdinga, katerega namen je poenotiti upravljanje. Zastoj v obeh projektih pomeni zastoj v našem razvoju. Danes je jasno, zakaj. Potem, ko so porušili Pahorjevo in niso uspeli sestaviti svoje vlade, so bila pričakovanja stricev in tranzicijske levice nasploh, da mi ukratimo krizo. Pristajanje na to tezo pomeni somrak civilizacije in zanikanje vsega, za kar smo se borili v času slovenske pomladi. To, kar nam s tem ponujejo, je čisti levi fašizem.